človeški rod je bil v svojem celotnem razvoju tesno povezan z zelenjavo. Vendar je ta odnos v moderni dobi prerasel najhujšo obliko izkoriščanja. Na pritisk javnosti je slovenski parlament leta 1992 končno izglasoval tako imenovani mesni zakon. Od tistega znamenitega dne je bila uporaba zelenjave najstrože prepovedana. Za boj proti temnim silam vegetarijanske mafije je vlada ustanovila mesno policijo. Ljudje so seveda z odobravanjem sprejeli novi zakon, ki je v praksi takoj zaživel. No, Marija, kako so se ti pa ti na zrezki dos posrečili? Se veš, Jože, od dobrega te letošnici dele svetijo. Kako je to dobro. Marija, je mi še pa še malo zovega pireja. Mati. Zakaj ni izdala ime Mortadela? Mortadela, debela, Mortadela. Bile! Nekaj me si pa, da sem debela, nisem debela, nisem debela! Seveda, da nisi, Ljubica, seveda, da nisi. Ti pa tudi krti bo, ker tudi nisi prta najbolj suhih. Ja, matko, kako ne bom prta najbolj suhih, ker nas pa tako futre so zvinari. A ne, ti slišaš ježe, a ne, ti slišaš te ljubica, ne ima ježega. Ti pošljuč, še eno tako mizin, pa je boš kot mene pasil. A slišiš, tvoja boga Margara, da imaš ti vsak dan svežga tatarca za malco. Pa krvave bitke ti peče za večerjo, ti pa sam nergaš. Le glej, ko bo še enkrat lačen, se pa spomen na to, kaj ti zdaj le pravim. Pa daj ti imel odpotar! To dobro govori z očetom, a ne veš, da imaš teresterozo, pa pa opnenje žil. Pa doma, zivo mreno, pa holesterol, pa da se ne sme razburjati. Jaz imam pa muzole, pa kvala. Ma, pusga, Marija. Ko bom moral enkrat sam zase skrbeti, pa za svoje meso služek, bo pa že videl. Mame! Kaj bi mojte? Tvoj pa za deset? Imam prasen sladoled iz kurih ledvic, pa kasato iz švitskih patlov, pa jeleno parfe. Mami! Jebi, jelenčka! Jelenčka! Daj mi še malo džusa iz svinske krvi. Zdravo, tovariš. Gospod. No, dober gospod. Kdo pa ste? Mesna policija. Pa želite od nas? Dobili smo ilegalno prijavo, da pri vas uživate zelenjavo, konkretno korenček. Korenček. Nemogoče. Ja, imamo nalog za hišno preiskavo, daj prišli stanovanje. Prišli stanovanje, ajde! Gospodje so iz mesne policije. Ja, tovaršica, veste, dobili smo prijavo. Gospa, da pri vas žrete zelenjavo. Kako si držite? Mi smo ena zgledna mesna družina. Nobenega prometnega prekrška nismo naredili, nobenega davka utajem. Kaj žele, da bi kršil strogi mesni zakon? Jaz sem osupla, jaz sem zgrožena. Tovaršica. Gospa. Gospa, no, dober. Gospa! Jaz sem čist razumem, jaz sem tudi hotel biti igralec, pa me na akademijo nisem sprejel. Potem sem šel pa na policijo, pa lahko malo na policiji malo teatra zgajal. Ampak tale vaša zadnja replika je izvenela popolnoma amatersko. A ja? Vse vi ste tudi takšen, kot da bi kakšnega partizanskega filma ušel. Marija. Poglej, no, a ni tak kot un Krieger iz Odpisani? A nimate nič boljšega na repertuarju, Herr Krieger? A ste mogoče gledali un film Schindlerjev seznam? No, tam so dobri igrali, tam, ne pa tole. Šef, korenček. Arkeran si, vegetarijans! Marcel, a ti je bilo tega treba? A je bilo treba tega? Otrok moj, sin moj! Jaz sem zgrožena. Joži, a mu nisem zmeri govorila. Marcel, klubase se daš, Marcel. O, mami. Alo, jaz njegova svinjska nogica.
Dobro, torej ti ne maraš mesa, a? Tebi meso ni dovolj dobro, a? Ima premalo balastnih snovi in vitaminov, a? A? Ja. Izrode! Ja. Mihaj, kje je zdobo korenje? Kje? Na vrtu je zraslo, kje pa? A na vrtu je zraslo. A veš, kar samo od sebe je zraslo na vrtu, a? Ja. A, už ti veda, kje pa korenje drugi raste kot na vrtu, a? Ja, seveda, na vrtu, ne? Dobro, dobro, dobro. Korenje, korenje je torej zraslo na vrtu. Dobro, ti misliš, da ti bom jaz zdaj verjel in te lepo pustil domov, a? Domov? Ja. Tiho. Boš ti ščil kupanama. Pa ne samo ti, vsi tvoji pajdaši, ne samo, samo da sami žete korenje in zelenjavo, tudi drugim jo prodajete. Barabe! Barabe! Ne, s klobasami ne bom, bom vse priznal, ne bom priznal. Vse bom povedal, s prijatelji smo bili na eni zabavi. In tako je bilo lužen punce, pa fajn muzika, pa vse pijača. In kar naenkrat je začel takole v krogu kružati korenček. In ko je prišel do mene, sem rekel ne bom, sem rekel res ne bom. In je spet kružil. In ko je prišel drugič do mene, sem rekel, da bom pa probil, ampak sem takole, čist malo sem, takole sem naredil. In noč več sem rekel, to pa sploh ni dober. In sem rekel, ti si kretes, pa ne veš, kaj je dober. In potem šel še enkrat in sem še enkrat probil in je bilo malo boljš. In potem je bilo zmeraj boljš in malo pomalj sem se navadil. In potem sem še probil rdečo peso, pa korene, pa ki so vzeli tako naprej. In zdaj sem se navadil in bi se tako rad odvadil, pa ne moram. Ne morem. A ti spa nov tle, ne? No, Marcel. Jaz sem pa Zvone. Antje, on je nov tle, Marcel, ja. Ti, koliko časa spa ti že na zelenavi? Ele, pol leta. A, pol leta. Je, kako pa nucaš, ne? Kako to misliš? Je, mislim, kako zelenave na dan že nucaš, ne? A, to. Ja, ne prav velik, no. Ene pukile čistega, ki so ga zela, pa eno skledo repincla. Ja, drugače sem čisto uriti, ne, poden, totalen poden. Ja, no, pa si tu sploh še niko grozen, ne, mislim, vreden sem jaz prišel sem le na tole kliniko, veš, sem nočil 3 kile krompirja, pa 2 glavi radiča, pa če sem hotel biti pa res kul, ne, se pa še en kolerabco za počezi, je kolerabco. Dej ti izbor. Tih bote, jaz sem rabil 200 kil melancanov, 200 kil, 400 šajter krompirja, pa 2 karnista soka, da sem lahko učil prvo, jasno. Pravice za otroke, fantje. Jaz prej sem sam prišla, ne. Jaz sem porabila 4 tone dolenskega pireja direkt v žila in pa 3 cisterne rdeče pesiče. Kvaše.